Spoštovane gospe in gospodje, pozdravljeni in dobrodošli tukaj v Gastužu na našem tradicionalnem srečanju, ponovoletnem srečanju, jaz temu rečem novinarjev, ki poročajo o dogajanju v naši lokalni skupnosti in pa vsemi tistimi, ki so ustvarjamo življenje. To je z direktorji javnih zavodov in podjetij v naši občini. In pripravili smo takšen kratek pregled dogajanja v letu 2016 in malo napoved za 2017. Tokrat pa je z nami tudi nekaj ljudi, ki običajno niso na teh srečanjih in med nami posebej pozdravljam gospod Evo Jelnikar Mrak, to je vodja projekta Prosto Fer. Mimo grede, tisti, ki dobro opazujete, ste videli tam na križišču, stoji en tak majhen avtomobilček modre barve, to je občinski električni ion, kot se imenuje, in o tem malo podrobneje tudi kasneje. Jaz bi pa mogoče, ko sem ravno pri besedi, si samo vzel 3 minute še časa, da vas upozorim. Ne glede na to, da imate v glavnem vse napisano, pa bi mogoče samo par poudarkov za leto 2016 dali, kjer smo praznovali 870-letnico prve pisne omembe kraja Konjice. Med drugim smo ustanovili Dravinski podjetniški klub. Mogoče zgodovinsko leto, tako kot smo govorili takrat, ko smo gradili čistilno napravo, da je zgodovinsko leto, lansko leto si bomo zagotovo potem zapomnili, da smo pričeli ali pa pripravili vse potrebno za gradnjo kar 2 vrtcev v občini hkrati. Zadeva, ki se nam že kar ponavlja, 10. naziv najlepše urejenega kraja v Sloveniji v svoji kategoriji in pa sprejem občinskega prostorskega načrta, kar je po 10 letih in 8 mesecih dosežek. Na žalost je tako, v Sloveniji se hvalimo s tem, da smo samo 10 let rabili. Marsikje druge bi bili pa silno slabe volje, če bi kdo to rekel. Mogoče še napoved za 2017, glavni poudarki. Že pri sprejemanju proračuna smo se o tem pogovarjali. V proračunu za leto 2017 so predvidena sredstva za nadaljevanje gradnje in pa dokončanje 2 vrtcev, s tem, da tale v Ločah bo dokončan prej kot ta v Konjicah. Nekje avgusta računamo, da bodo otroci že imeli možnost, da so v novih prostorih v Ločah. Ta rekonstrukcija obstoječega dela na Prevratu pa bo se pričela v poletnih mesecih po končanju, po finalizaciji tega novega dela, ki je že v gradnji, tako da bo do novembra pa ta vrtec na Prevradu, nekoliko večji vrtec za naše razmere, pa tudi pod streho oziroma bo dokončan. Mogoče bi še omenil, da bomo spomladi nekje prerezali trak na krožišču pri Olipju, kjer promet že veselo teče in seveda pa za dokončanje, pa za zasaditev kakšnega okrasnega rastlinja pa rabimo kaj drugega kot tale sneg in pa mrzlo vreme. Pa mogoče še napovedujem nekoliko boljše čase za stanje državnih cest. Na seznamu cest, ki bi jih naj Direkcija Republike Slovenije za infrastrukturo v letu 2017 priplastila v naši občini, je dobrih 8 km cest, kar je kar pomemben podatek glede na dogajanje v zadnjih 2 letih, ko smo bili zadovoljni, če je bilo nekaj 100 metrov, zdaj pa govorimo o nekaj kilometrih cest. Pričeli smo že z pripravami na sprejetje občinskega podrobnega prostorskega načrta za poslovno cono Tepanje, kjer pričakujem, da bomo nekje v jesenskem času tudi pričeli z izgradnjo komunalne opreme. Seveda je potrebno projekt komunalne opreme peljati usporedno z podrobnim prostorskim načrtom. V teku ali pa prva faza podrobnega prostorskega načrta za območje letališča Slovenske Konjice je že steklo in nekje v prvi polovici leta se bo uresničila ta dolgoletna želja, da bi pa le to travnato stezo uredili v
s trdo podlago, tako da ne bo več drevinja ali pa meteorna voda problem za letenje. In pa kratko napoved, če v pripravi je razpis za izbiro izvajalca za izgradnjo oziroma rekonstrukcijo pomožnega stadiona v Slovenskih Konjicah. O tem pa bo kasneje podrobneje, bodo o vseh teh zadevah spregovorili posamezni direktori oziroma predstavniki javnih zavodov in podjetij, tako da jaz podrobnosti ne bi zahajal. Mogoče bi pa začeli današnje srečanje nekoliko bolj svečano, namreč uspeli smo v naše kraje pripeljati projekt, ki se imenuje Sanjska poroka. Jaz verjamem, da je pri tem imela kar precej prste vmes naša direktorica, pa se tudi na tem mestu zahvalim. Zdaj bi še pa povabil Benija Kračuna, da skupaj predstavlja ta projekt. Ja, hvala, župan, lep pozdrav tudi gospodu Benjaminu, lep pozdrav tudi v mojem imenu. Nekako se nam je pravzaprav tudi poklopilo tale zgodba z najavo televizijske poroke in pa praznovanjem Gastoža kot, bom rekla, gostilne 550. letnice. In sicer v 15. stoletju so postavili Gastoš leta 1467, pritličje, kasneje pa nadstropje v 17. stoletju. No in ker se gostilna Gastoš nahaja poleg naše žičke ali pa v okviru naše žičke Kartuzije, ki je pa svojo obletnico praznovala pred dvemi leti, pa smo nekako v občini želeli izpostaviti ta naš biser v se pravi biser, ki ga pravzaprav imamo in nekako dali pobudo tudi televiziji Slovenija, da najdemo neko skupno priložnost za promocijo tega našega bisera. No in nekako smo uspeli se dogovoriti za pripravo izvedbo te sanjske poroke. Ravno sedaj poteka animiranje bodočih, se pravi, mladoporočencev, tako da seveda upam, da nam boste skupaj, da nam bo skupaj z vami uspelo privabiti tudi kaj potencialnih parov iz tega okoliša, sicer pa je menda po informacijah, ki jih imamo, kar velik interes. Sama poroka, poročna slovesnost se bo zgodila v mesecu maju in tukaj moram reči, da bi se rada tudi v imenu občine zahvalila gospodu Benjaminu Kračunu, ki je samo idejo porok in pa seveda za številnimi dogodki, ki jih so bili že izvedeni, tudi to lokacijo uspel na tak način, bom rekla, umestiti v slovenskem prostoru, da, bom rekla, predstavlja priložnost za poročno slavje, za poroko, za tisti najlepši dogodek v življenju dveh mladih ali pa tudi starejših, skratka, kakorkoli. In skupaj z njim bomo uspeli pripeljati v ta naš biser kar lepo število svatov, seveda vseh ekip, ki bodo takrat to spremljale in poskušali to nekako tudi, rekla, skozi promocijo v tem slovenskem prostoru, tudi v prihodnosti dati priložnost za to vrste in še kakšne druge dogodke. Tako da mogoče, Benjamin, še z vaše strani več informacij, kaj, kako, na kak način pa bo to zgledalo. Ja, lep pozdrav tudi v našem imenu, hvala za besedo, v imenu gostilne Gastoš in pa bom rekel Žičke Kartuzije tudi kot ene izmed bolj prepoznavnih slovenskih, bom že tudi lahko rečem, poročnih lokacij. Bom rekel, z leti dela smo nekako uspeli, da je Žička Kartuzija tudi prepoznavna za tiste, bom rekel, zaljubljene in pa tiste, ki pač bodo svoj da izrekli prav v Žičke Kartuziji. Bom rekel, za leti se je sama destinacija tudi oblikovala in tako kot si rekli, gospa Breda, se je hkrati tudi pokazala ta priložnost v sodelovanju z RTV-om, da se pripravi ta televizijska poroka, ki pa je sama po sebi nadgradnja vsega dela in pa vsega že ustvarjenega.
Mi osebno v tem vidimo, bom rekel, za veliko priložnost tudi kot promocije destinacije same, kar pomeni, da bodo s področja poroke ostali tudi turisti in pa tisti, ki še niso zašli v Žičko Kartuzijo, videli priložnost, da se vrnejo nazaj ali pa prvič obiščejo Žičko Kartuzijo kot samo. Bom rekel, res je en pravi slovenski biser. Ne bom govoril samo o poroki, ampak kot na splošno kot turistični destinaciji, ki je vredna obiska in se mi zdi smiselno, da pride na zemljevid, vsak osebni zemljevid vsakega posameznika, ki se vrača v Žičko Kartuzijo. Kot sama poroka bo, bom rekel, kar en zanimiv projekt, bo terjal kar nekaj žrtvovanja in pa dela, bom rekel, in pa vsekakor podpore za vseh strani. Namreč projekt je medijsko zelo močno zasnovan, kar pomeni, da je vsaka podpora, ki poteka preko socialnih omrežij, z spodbujanjem svatov in pa, bom rekel, mlado poročencev bodočih, da se k temu tudi prijavijo. Kajti sam RTV je izrazil tudi željo, da je par nekje Štajerske, če ne iz Konic, ne? Tako da, če koga poznate, če vete, da se do odloča ali pa če kdo ima nesrečno roko pri izbiri datuma za 2017, namreč prodani so vsi datumi oziroma vse sobote v sezoni 2017, je to idealna priložnost, da se prijavi na poroko in, bom rekel, svoj da izreče v Žički Kartuziji. Več skrivnosti, bom rekel, če lahko rečem temu skrivnosti in pa dogodkov v zvezi s poroko se bodo sproti objavljali oziroma sproščali, ko bodo stvari nastajale. Celoten projekt se bo začel bolj intenzivno odvijati v času, ko bo pač sam par izbran, torej tisti, ki bo srečnejši in bo imel poroko v Žički Kartuziji. Veliko detajlov je za poskrbeti od cvetja, poročnih tiskovin, menijov, izbranega vina in pa vseh teh stvari, ki bodo potekale v pripravi na poroko. Naša želja pa seveda je, da se, bom rekel, pri pripravi poroke povežamo z vsemi v lokalnem okolju. Bom rekel, od vinarja, če lahko podarim tudi, bom rekel, vina iz Zlatega griča, bom rekel, do lokalnih dobaviteljev, ki jih mi uporabljamo za pripravo svojih menijov in pa vseh drugih stvari, ki pridejo v poštev pri pripravi poroke. Tako da apeliram na vas, da tudi pomagate s tem, da delite objave televizije RTV Slovenija in pa objave na njihovem Facebook profilu Oddaja Dobro jutro, kjer, bom rekel, vabijo vse tiste, ki pa se želijo poročiti, ko se delovanju na poroku. No, trije finalni pari pa bodo že bivali konec meseca januarja v Vinogradniškem dvorcu, 3 dni v sodelovanju z podjetjem Zlati grič, tako da lahko samo potrdimo to, da lokalno povezujemo akterje na tem področju in skladno je to tudi z strategijo, ki smo jo v letu 2016 na področju trženja in razvoja turizma v Dravinski regiji sprejeli, tako da jaz računam, no, da bomo prijetne drugo leto, ko se bomo na takle dogodek spet srečali, lahko obujali spomene na prijetne in lepe trenutke, obenem pa res poskrbeli za promocijo naše Dravinske doline, ki na nek način je včasih v slovenskem prostoru malce zapostavljena, no, in to smo poskušali tudi televiziji Sloveniji nekako predočiti in skupaj ugotovili, da pa imamo dovolj biserov tudi v tem vzhodnem delu Slovenije, no, in na tak način bomo poskušali ta dogodek res umestiti ustrezno v Žičko Kartuzijo. No, v nadaljevanju pa smo predvideli, da bi v kratkih 3-minutnih prispevkih predstavniki zavoda in podjetij povedali res tiste bistvene poudarke, ki nas čakajo v letu 2017 in pa mogoče, kako, da upozorimo na to, kar smo uspeli v moralskem letu doživeti, da bi začeli pri javnem zavodu Splošna knjižnica. Skratka, leto 2016 je bilo celotno v znamenju 870-letnice prve pisne omembe slovenskih Konic in v duhu te častitljive obletnice je potekalo kar nekaj prireditev našega zavoda, ki sicer, kot najbrž veste, poteka v 3 enotah, knjižnica, center za kulturne prireditve in pa turistično-informacijski center. V vsebinskem pogledu je delo zavoda zasnovano nekako sezonsko, od septembra do septembra in zato se bo pač moja predstavitev nekako nanašala in na leto 2016 in hkrati že tudi kar na to leto, katerega smo pravkar zakorakali. Torej v naši zloženki prireditev, ki smo jo v lanskem letu premierno izdali z naslovom Kdaj, kje in kaj, najbrž ste jo že videli, so predstavljeni dogodki in prireditve v okviru zavoda, ki se torej nanašajo na obdobje september 2016 in september 2017. Čist na kratko, program je razdeljen v 2 sklopa, v 2 dela.
V prvem delu predstavljamo program Centra za kulturne prireditve. Sem je vključen abonma komedij za odrasle, potem sklop prireditev za mladino, abonma mini za najmlajše, gledališko glasbeni zbor prireditev z nekoliko resnejšo oziroma zahtevnejšo vsebino, ki smo ga pač poimenovali nekako nekaj vmes. Predstavljeni so koncerti v okviru poletnih glasbenih večerov in pa novost oziroma ponovno uveden kino. V drugem delu so predstavljene tradicionalne prireditve, kot so jurjevanje, martinovanje, naznanitev trgatve in zimska pravljica in pa silvestrovanje. Temu sledijo dogodki v okviru knjižnice, čajanke, pravlične ure, razstave, festivalska dogajanja, izid literarne revije Spirala, torej tudi najavljamo novo Spiralo v letu 2017, in pa nekatere novosti, ki smo jih pripravili, to so prevetravanja, torej to so nekakšne debatne skupine, kjer z strokovnjaki posameznih področji razpravljamo, prevetravamo tako zgodovinska, pravna in pa literarna področja, nekaj jih je že za nami. Potem poletnice, to so poletni glasbeni večeri oziroma koncerti v starem mestnem jedru, s katerim želimo nekako ponovno pomagati k oživljanju tega našega bisera, prenovljenega starega trga in pa kresničke. To so pravlično obarveni dogodki za najmlajše, tudi v poletnem času. Poleg vsebinskih podatkov seveda pa v tej zloženki najdete še vse podatke, ki zadevajo zavod, pravi vse koristne informacije. Še mogoče čist nekaj kratkih sklopov, kar se tiče knjižnice in Tica. Torej, v okviru knjižnice imamo vse več tudi e-knjig, še posebej so te namenjene učencem in dijakom za potrebe domačih branj. Morda še ta podatek, da imamo okoli 85 tisoč enot gradiva in pa okoli 80 naslovov tekočih publikacij. Samo na kratko še v okviru Tica. Kot je bilo že rečeno, smo v letu 2016 sprejeli načrt razvoja in trženja turizma v občini Konjice, kot tudi v destinaciji Rogla Pohorje in smo si za leto 2017 v okviru tega že zastavili kar konkretne naloge in cilje. Zaenkrat se te naloge izvajajo v sklopu štirih centrov in sicer center trženja, kakovosti, doživeti in pa razvojnih nalog. In ti centri se bodo, tako saj načrtujemo, povezovali v skupni turistični kooperativi, ki je sedaj v fazi ustanovitve in bo predstavljala tudi skupno, v začetku vsaj skupno destinacijsko management organizacijo. Kar se pa tiče samih občinskih nalog oziroma nalog v Tica v okviru občine, bomo v okviru torej skupnih destinacijskih nalog še posebej pozornost namenjali večji promociji, tudi preko sejemske vključenosti v okviru dežele Celske in pa preko Uniturja. Potem oživljanju starega mestnega jedra, kot sem že povedala, v sklopu prireditev poletnic, nadgradnji spletne strani, digitalizaciji turističnih znamenitosti, se pravi nadgradnja audiovodnikov in pa čim prejšnji zagotoviti novih prostorov Tica. Veliko nalog, ki smo si jih zastavili, je pravzaprav povezani tudi z aktualnimi razpisi, ki so napovedani oziroma so že objavljeni, predvsem na področju turizma. Je pa tudi po dolgem času objavljen razpis Ministrstva za kulturo za nadaljno obnovo kulturne dediščine in tudi tukaj se intenzivno pripravljamo na prijavo projekta nadaljne obnove zgornjega gospodarskega poslopja. Čist na kratko, upam, da nisem predolga. Hvala. Hvala lepa. V odsotnosti direktorja javnega komunalnega podjetja Franca Dobarja bo kratke poudarke na tem področju podala gospa Karmen Vodovnik, vodja področja ravnanja s sodovinami, mojem rečem, ne z odpadki, področje s sodovinami. Hvala za besedo. Jaz bom na kratko. V letu 2016 smo izvajali aktivnosti v skladu z našim finančnim načrtom in planom. Podrobnosti bodo seveda zapisane v letnem poročilu, ki bo obravnavano na nadzornem svetu in občinskem. Smo pa zelo ponosni, ena izmed večjih aktivnosti, da je v bistvu občina Slovenske Konjice skupaj z nami in z ostalimi občani pristopila k projektu Zero Waste, se pravi občina na poti nič odpadkov, s katerim verjamem, da nam bo skupaj uspelo izboljšati samo ravnanje z odpadki in tisto, kar je še pomembneje, pričeti z aktivnostmi
osveščanjem, obveščanjem o preprečevanju nastajanja odpadkov. Se pravi, smo že dobro pri samem ločevanju, naš naslednji cilj in korak je, da te skupne količine še zmanjšamo. Kar se tiče leta 2017, bomo pospešeno izvajali aktivnosti za zmanjšanje vodnih izgub ter obnovo infrastrukture na vseh področjih, tako vodooskrbe, kanalizacije, ravnanja s surovinami in seveda javne snage. Več o tem bo podano v planu za 2017, ki ga tudi mora sprejeti nadzorni svet, na to odbor je občinski svet. V letu 2017 pa si želimo predvsem pozitivnega sodelovanja z vsemi deležniki, se pravi z občino, z vsemi zavodi, občani in da skupaj pripomoremo do boljših rezultatov. Hvala lepa. Kratko in Renato, hvala lepa. Še gremo na področje športa, zavod za šport, magister. Lepo zdrav, imeno zavoda za šport. V letu 2017 smo si zadali ambiciozne načrte, in sicer sega je na dva področja. Gre za investicije v izgradnjo nove športne infrastrukture, gre se za projekt, ki smo ga začeli že v letu 2016 in sicer bomo na Dobravi uredili igrišče, nogometno igrišče za umetno travo. V prvem kvartalu načrtujemo izdajo javnega razpisa, kjer bomo zbirali ponudbe in izbrali izvajalca za prvo fazo tega projekta. V drugi polovici leta pa načrtujemo investicije v obnovo obstoječe športne infrastrukture, kjer bi želeli obnoviti umivalnice in pa garderobe v športni dvorani Slovenske Konjice, ki je, bom rekel, zaradi svoje dotrajanosti in pa starosti že do dobra izrabljena. Tako da to so naši smeri načrti. Upam, da nam bo uspelo. Hvala. Hvala lepa. Včasih je dobro biti, če imaš dobro občutek, če imaš streho na glavo. Stanovanjsko podjetje, Tomaš Rihter, če si boli. Lep pozdrav vsem skupaj, hvala za besedo. Torej, lansko leto je na našem podjetju seveda obeleženo bilo za gradno več stanovanjskega objekta v Spodnjih Prelogah, za katerega smo pridobili uporabno dovoljenje in tudi ga v celoti prodali in predali kupcem. Tako je za leto 2017 seveda v planu gradnja novega, pravzaprav podobnega, enakega objekta in tudi je v planu, da bomo 8 od 11 stanovanj prodali. Nadaljevali smo energetsko prenovo v letu 2016 za objekte, katere upravljamo ali pa katere imamo v nekem gospodarjenju in to nameravamo seveda v letu 2017 nadaljevati. Za 2017 planiramo 4 večstanovanjske objekte v celoti energetsko prenoviti, na 4 pa narediti še novo fasado. Poleg vseh ostalih investicij v večstanovanjskih objektih naj bi bilo za to vzdrževanje namenjeno preko 1 milijon evrov. Sicer pa smo v letu 2016 nabavili električni avto, ki ga uporabljamo pri vsakodnevnem nadzoru kotlovnic in podpostaj. Kupili smo tudi zemljišče ob Slomškovi ulici, nad vrtcem na Slomškovi v Slovenskih Konjicah za nadaljno stanovanjsko gradnjo. Na tem zemljišču je predvidena izgradnja 33 stanovanj. Tako da bomo v prihodnem letu pripravili projektno dokumentacijo za to gradnjo. Popolnoma smo tudi v lanskem letu zamenjali računalniško mrežo podjetja, vključno z serverjem. Za leto 2017 pa planiramo zamenjavo celotnega informacijskega sistema, vključno z vsemi soprogramsko opremo. Zagnati želimo projekt daljinskega nadzora toplotnih podpostaj in pa nadaljevati obnovo toplovodnega omrežja, ki poteka v skladu z akcijskim planom sprejetim v letu 2010. Sicer pa seveda želimo zagotoviti nadaljno stabilno poslovanje podjetja. Hvala. Hvala lepa. In še na pomembno področje,
zdravje, direktor zdravstvenega doma Slovenske Konjice, Darko Ratajc, vodi. Hvala, župan. Lep pozdrav. Mogoče par besed o preteklem letu. Ne. Zdravstven dom Konjice je preteklo leto posloval dobro, pozitivno. Kar nekaj problemov, ki smo imeli, smo rešili, praktično smo zapolnili vse manjkajoče zdravnike, ki jih je v zdravstvenem domu premanjkovalo, tako da imamo zdaj polno število. Imamo tudi nekaj specializantov, ki bodo v doglednem času končali, upamo, da bomo lahko jim zagotovili delo. Leto 2016 je bilo tudi relativno investicijsko močno naravnano. Mi smo investirali za približno 170 tisoč evrov v opremo in pa v objekt. Tako da smo z letom 2016 zelo zadovoljni. Tudi ocena pacientov, ki ocenjujejo naše delo, je visoka. Tako da z tega vidika, bi rekel, smo lahko zadovoljni. Rad bi poudaril to, da smo v letu 2016 presegli obseg pogodbeno dogovorenih obveznosti za zavarovalnico za skoraj 20%. To je seveda tisti delež, ki ga pač mi naredimo in ga v pomembnem deležu tudi nimamo plačanega. Ampak kljub temu, bom rekel, je to naša dolžnost in tako bomo delali naprej. Za leto 2017 bi rekel naslednje, mi smo enem pričakovanju spremembe zakonodaje na področju zdravstva, tako da v bistvu ne vemo, kaj nas čaka. Ne vemo tudi, kakšni bojo osnovni pogoji poslovanja za 2017, ampak kljub temu verjamemo, da bo neke rešitve, ki so sedaj predvidene, dobre. Bojim pa se, da bojo kar težave. Torej, pred zdravstvene zavode bo to imelo posledico, da bomo morali se organizirati verjetno nekoliko drugače, kot smo do sedaj. Da bodo zopet neke druge stvari pomembne. Ampak dobro, pustimo čas od čas, ne prehitevamo. Plan za leto 2017 je delati naprej korektno do pacientov in do občanov, pozitivno poslovati in pa seveda tudi močno precej investirati. Planiramo nekje 150-170 tisoč evrov lastne sredstva investirati v leto 2017. Hvala lepa. Verjamem, da bodo še kasneje kakšne vprašanja, pa bomo v podrobnosti ali skupaj ali pa individualno še pojasnili. Zdaj prihajamo na ta poslednjo predstavitev današnjega dneva, bom rekel. Novost v naši občini ni pa seveda novost v Sloveniji, projekt Prostofer, s katerim se občina pristopa. In seveda v decembru smo ta predpogoj, da se lahko pogovarjamo o sodelovanju v zlati mreži v resnični z nabavo tega električnega avtomobila. Bom prosil gospod Ivo Jelenkar Mrak, da poje osnovne značilnosti, pa dajmo ene dve minuti več časa, kot to stane. Lahko tudi zelo hitro govorim, sem pol ne garantiram, da boste vse razumeli. Ni dobro. Ja, najlepša hvala za povabilo. Najlepša hvala proaktivni in zelo pozitivno naravnani ekipi občine Slovenske Konjice. Prišla je pobuda z njihove strani, kar resnično je lep zgled in upamo, da jih bo sledilo še več. Drugač pa v Zlati mreži v bistvu dve leti približno zdaj peljemo projekt, katerega cilj je izboljšati kakovost življenja starejših in v bistvu odgovarjamo na potrebe, ki jih zaznamo. Prostofer je sicer že malo daljši projekt, traja približno 3 leta zdaj. Začela ga je mreža Matija, ki je danes eden od partnerjev Zlate mreže. Drugače je pa cilj Zlate mreže v bistvu zgraditi skupnost nasmejanih, opolnomočenih in aktivnih starejših. In seveda mobilnost je eden ključnih elementov, ki to omogoča. Zato še enkrat pozdravljam pobudo občine. Z nakupom avtomobila, električnega avtomobila, ki je v bistvu na voljo prostoferjem, to so prostovoljni šoferji, speljanka besedna, daje v bistvu možnost, da si starejši, ki nimajo možnosti prevoza, ki niso več aktivni vozniki, ki zaradi morda zdravstvenih težav
ne morejo sami sesti v avto, si ne morejo privoščiti taksija ali ne morejo uporabljati javnih prevozov, pridejo do v bistvu prevoza s strani prostoferja, ki je v bistvu oseba z velikim srcem, kajti trenutno večina prostoferjev, ki jih imamo, to je cirka 100 ljudi, vozi z svojimi lastnimi avtomobili na lastne stroške goriva v svojem času. Se pravi, to so resnično ljudje z velikim srcem, ki pa so zaradi precej velike medijske bom rekla pozornosti, katere, za katero smo seveda hvaležni, da ne bi slučajno kdo narobe razumel, ne, danes močno preobremenjeni, kajti vsakokrat, ko se govori o prostoferjih, pride seveda kar nekaj novih prostoferjev, ampak še toliko več ljudi, ki potrebujejo prostoferske prevoze. In zato si Zlata mreža zdaj prizadeva, da naredimo dve stvari. Ena je v bistvu na nek način finančno razbremenimo obstoječe prostoferje, ki vozijo svojimi avtomobili, tako da jih mesečno, ta najbolj aktivno, nagrajujemo z določenimi nagradami, ki jih podarijo naši pokrovitelji in sponzori. Pred 14 dnevi približno smo jih recimo po zaslugi AMZS-ja peljali na poligon varne vožnje na Vranskem in moram reči, da je bil to eden lepših dni v letu 2016 še, ker smo imeli tam 25 prostoferjev, določeni so prvič v življenju videli, kaj je to ABS in so bili čist, bom rekla, adrenalinsko navdušeni in sploh in oh in blazno hvaležni. Merkator jim vsak mesec podari darilne kartice, Triglav jim podarja razno razne praktične nagrade in tako naprej. Seveda si prizadevamo, da bi bilo takih podjetjev še več. Še bolj pa, bom rekla, smo navdušeni nad podbudami oziroma možnostimi določenih občin. Prva je bila občina Radlje ob Dravi in sedaj takoj za njimi občina Slovenske Konjice z nakupom električnega avtomobila, ki ga potem prostoferji lahko v bistvu uporabljajo za te prevoze in se tako izognejo seveda svojim stroškom bencina in vzdrževanja avtomobila. Seveda je potem prostoferjev bistveno več, ki si lahko to delo razdelijo in pa poskrbijo za večjo varnost, mobilnost, socialno vključenost vseh v lokalnem prostoru. Seveda pa je prednost električnega avtomobila tudi v tem, da ni hrupa, ni plinov, električne polnilnice so odlična postojanka tudi za mimoidoče turiste in druge tranzitne, bom rekla, potnike in seveda priložnost, da v občini pokažete, kaj vse tukaj je, ker je pravi biser in dragulji in mislim, Žička Kartuzijo imam jaz tukaj v srčku, pa ne bom zdaj o tem, zakaj. Nisem se poročila tukaj, da ne bi slučajno tako izpadlo, ne. Sem pa spala na seniku, tako. To je to. Pozivam vse vas, da nam pomagate z pozivom v širšim pozivom zgraditi čim prej to mrežo prostoferjev. Danes podpišemo pogodbo in potem gremo v akcijo, da čim prej, bom rekla, se čim več ljudi varno vozi po Slovenskih Konjicah srcem na poti, kot mi rečemo prostofersko. Hvala. Hvala lepa in jaz kaj ima lahko.